tokratni oddaji pa smo obiskali Franca Bogoviča in marsikatero rekli o novi skupni kmetijski politiki, ki bo še kako pomembna za slovenskega kmeta. Mnogo ljudi, ko sliši priimek Bogovič, pomisli najprej na evropskega poslanca. To ste vi, ampak vi ste v bistvu v osnovi kmet. Tako je, sam se tudi rad pošalim, da sem šolan kmet, agronom po izobrazbi. Kasneje so me te poslovne poti resnično zapeljale najprej na občino Krško, tudi državno politiko zadnje leta, sedaj v Evropskem parlamentu, vendar pa sam sem še vedno zelo aktiven kmet in tudi na naši kmetiji smo zelo samooskrbni. Česar se lotite, se torej lotite resno, tudi evropski poslanec se čisto zares. O tem priča tudi nagrada, ki ste jo dobili. Ja, v Evropskem parlamentu sem se posvetil področjem, ki so mi blizu. Tako sem v odboru za kmetijstvo in razvoj podeželja, ter v odboru za regionalni razvoj. Tu so mi kmečini izkušnji iz 13-letnega županovanja v Krškem. In zelo veliko sem se ukvarjal tako z konceptom pametnih vasi, kakor tudi z, v okviru krožnega gospodarstva z bioekonomijo, se pravi tam, kjer lahko tudi naravni materiali, ki zrastejo, nadomestijo fosilne. In vse skupaj je bilo na nek način prepoznano kot uspešno delo in tako sem dobil, kar v Bruslju imenujejo bruseljskega Oskarja za ravno to področje inovacije, razvoja s poudarkom na pametnih vaseh in na bioekonomiji. Veliko problemov v Sloveniji ravno zaradi tega, ker vsi mislijo, da se na vse spoznajo. Pa vas vprašam, ko ste res strokovnjak na svojem področju, kaj pričakujete od nove skupne kmetijske politike? Kaj bo Slovenija morala storiti, kaj bo Evropa prisiljena storiti, kaj bomo podpirali še, kam bojo šle subvencije? Skupna kmetijska politika kot ena teh najbolj tradicionalnih politik Evropske unije ostaja še vedno močna. Zmanjšuje se sicer delež sredstev, ki je namenjen kmetijski politiki, iz slabih 38% na dobrih 30. Res je tudi, da je proračun večji, tako da nominalno bo nekaj manjša kmetijska politika, kot je bila v obdobju 14-20, sedaj v naslednjih 7 letih 21-27. Gre pa za kar nekaj večjih konceptualnih sprememb v novem programskem obdobju. Največje je ta, da bodo v tem času prvič države same morali narediti svoje strateške načrte razvoja kmetijstva, v teh načrtih spoštovati generalni okvir, ki gre v smeri ozelenitve, okolju prijaznega kmetijstva. Na drugi strani bodo pa države imele to svobodo, da bodo dale prioritete tistim stvarem, ki so v njihovih državah potrebne večje podpore. Tako je logično, da so potrebe, ne vem, finskega kmeta, slovenskega kmeta z Malte različne. Res je, da se je slovensko kmetijstvo v teh letih, odkar smo v Evropski uniji, pokazalo kot tisto, ki je znalo izkoristiti evropska sredstva v celoti. Na kakšni kohezijski politiki so bili večji problemi. Kmetijstvo je tako iz prvega stebra kot iz programa razvoja podeželja na nek način znalo prepeljati vsa sredstva v Slovenijo. Ni pa nam bilo potrebno doslej veliko razmišljati o svojih strateških načrtih, ampak jaz pravim, da smo bili dobri učenci in smo izpolnjevali pogoje v kmetijstvu, ki si jih je postavila Evropska unija. Sedaj bo potreben dogovor, kaj želimo od slovenskega kmetijstva, kaj bomo naredili tako na področju samooskrbe, ki je eden ključnih problemov v Sloveniji, kako bomo omogočili tudi boljši ekonomski položaj kmetom, se pravi, da se bo dal živeti na teh v Sloveniji manjših kmetijah. Veliko je govora tudi o teh ukrepih povezanih s podnebjem, tako na eni strani tam, kjer kmetijstvo ogroža okolje, splivi na vodo, zrak, zemljo, kakor tudi z ukrepi, s katerimi se zavarujemo pred posledicami podnebnih sprememb, protitočne zaščite, namakalni sistemi in podobne stvari. Tako da tu bo potrebno poiskati v Sloveniji dogovor med, ne vem, poljedelstvom iz pomorskih ravnic z živinorejo, ne vem, Gorenjske, Koroške in hkrati skrbeti tudi za to, da bomo po mojem prepričanju morali izboljšati tudi bilanco samooskrbe v Sloveniji. Tako da
Več teh izzivov, sam kot enega večjih jemljem na področju povezovanja v kmetijstvu. To je ena od stvari, kjer tudi sedaj, ko sem v Evropskem parlamentu in spoznavam tudi druga kmetijstva po Evropske uniji, spoznavam, da je naših največjih mankov. Že kmetije so majhne, razdrobljene, mi se pa ne znamo skupaj povezati in nastopiti na trgu. Posledično je slovenski kmet še toliko slabšem položaju v tej prehranski verigi, ki je sicer tudi v Evropi eden od večjih problemov, da so kmetje tisti, ki so prvi v verigi, pa hkrati najslabše plačeni. Tako da povezovanje in temu mislim, da bomo morali tudi v slovenski politiki kmetijski dati večji poudarek. Že pri, ne vem, če hočete, pri skupnih nabavah strojev, pa vse do trženja skupnih naložb v skladiščne kapacitete in podobno. Tako da to je eden od takšnih velikih sklopov, s katerim se ukvarjamo v Evropske uniji. Na področju skupne kmetijske politike je eden večjih izzivov tudi, kako onemogočiti še večjo koncentracijo kmetijskih zemljišč, kar se dogaja predvsem v nekdanjih socialističnih državah in se nekdanji kombinati sedaj kupujejo strani kapitala, ki prihaja bodi iz nepremičninskega sektorja, iz arabskega sveta, različen denar prihaja v kmetijstvo in tu potem pride do te velike koncentracije, ko se praktično ne govori več o družinski kmetiji, ki je temelj evropskega kmetijstva, ampak o nekih velikih posestvih in zelo nepravično je, da bi ta posestva tisočektarska, nekaj tudi 10.000-hektarska bila upravičena do enake podpore po hektarju kot male razdrobljene kmetije. Tako da tu nas čaka tudi eno od večjih izzivov, kako nam omejiti subvencije na vzgor. Nek predlog, ki ga je dal komisar Hogan, je bil maksimalno 100.000 evrov. Prav tako je zelo pomembno področje prenove generacij na kmetijah. Evropsko kmetijstvo v celoti, ne glede na državo, ima ta problem, da so lastniki kmetijskih zemljišč kmetij precej ostareli. Več kot 55-56% lastnikov kmetij je starejših od 55 let, skoraj tretjina starejših od 65 let in samo nekih 6% mlajših od 35 let, 9% mlajših od 40 let. In zato je še dodatna sredstva so namenjena in povečana od sedanjega obsega za mlade prevzemnike, za prve investicije na teh kmetijah, kakor tudi za povečane sredstva iz, za to tako imeno politiko subvencij, se pravi, da bi prvih 5, mogoče 7 let bil ta odmerek za mlade kmete večji. To so nek način te ključni poudarki, poudarki te kmetijske politike. Zelo se sedaj navezuje tudi na tako imenovano strategijo od vil do vilic, kjer se v ozadju v okviru zelenega dogovora govori veliko o tem, kaj narediti na področju kmetijstva. Tu so precej ambiciozni načrti povezani tudi s podnebnimi spremembami. Tako je cilj, ki sicer ni zakonodajni okvir, ampak je nek način zametek strategije, ki pa bi se naj sledila v teh usmeritvah tudi znotraj skupne kmetijske politike, da bi dosegli kar 1/4 vseh površin v okviru ekološkega kmetijstva, na drugi strani zmanjšanje rabe pesticidov do leta 2030 tudi do 50% pri teh najostrejših fitofarmacevtskih pripravkih, prav tako zmanjševanje intenzitete gnojenja, to je za približno 20%. Postavljeni so še podobni cilji tudi z področja biodiverzitete, strani tudi na področju dobrobiti živali, tako da gre v to smer, da bi na nek način bilo kmetijstvo prijaznejše do ljudi, okolja in tudi do živali. Naslednje področje, ki je zelo tu izpostavljeno, so tudi odnosi v prehranski verigi. Zelo jasno je, da je danes
velika razlika med tem, kaj dobijo kmetje in kaj plača potrošnik. Zato se tudi zelo gredo ukrepi tako v skupni kmetijski politiki, kot v tej strategiji v smeri teh kratkih verig, se pravi prodaja na domu, lokalne oskrbe in tu je kar čutiti nek odmik od tiste mantre, ki je prej veljala, da je enoten evropski trg tisti, ki bo vse rešil. V zadnjem času in tudi v času COVID krize bilo zelo jasno videno, da je kar potrebno na manjšem prostoru poskrbeti za določeno samo oskrbo. Eden od odličnih projektov, kateri so v teku, so tudi pametne vasi. Ideje so v povezavi kmetijstva s podeželjem, z vsem tem, kar so sedaj govorila. Kako delec so že te projekti? V okviru pametnih vasi govorimo najprej o vsem, kar se dogaja znotraj kmetijstva in je povezano na nek način tudi z sodobnejšimi pristopi, tudi z rabo digitalnih tehnologij, od sortirnic do robotov, do senzorike, ki prepoznava, ne vem, stanje, zdravstveno stanje rastlin, potrebe po gnojenju, potrebe po škropljenju. Precizno kmetijstvo je tisto, ki danes generira številno mehanizacijo, kjer se s pomočjo zopet senzorike zelo precizno nanašajo škropiva, gnoji na poljih. Po druge strani poznamo robot za molžo, krav povezan z ovratnico, ki uravnava tudi krmljenje in podobno. Tako da cela vrsta je procesov, ki se odvija znotraj kmetijstva. Tu je pomembno področje tudi kratkih verig. Digitalne platforme so se v času korona krize marsikje pokazale kot rešitev tako za potrošnika, kot za tudi proizvajalca. Upam, da bo čim več tega razvitega in bo ostalo aktivnega tudi takrat, ko se rešimo tega nadležnega virusa. Zelo veliko govorimo o dopolnilnih dejavnostih na kmetijah, bodi si v dodelavi kmetijskih proizvodov, prodati sir na mesto mleka, prodati, ne vem, kos mesa ali pa mesne izdelke na mesto, da gre govedo v klavnico, pa do turizma na podeželju, vinska ponudba, kulinarična ponudba in na takšen način v bistvu na slovenskih kmetijah, ki so omejene po obsegu, po velikosti, prinesemo tisto dodano vrednost, s katero tudi lahko ohranjamo neko kmetijo živo in pomembno je precej stvari tudi, da ustvarjamo okolju prijazna delovna mesta na podeželju, ki niso samo v kmetijstvu, gozdarstvu, ampak tudi v kakšni drugi panogi in na ta način zagotovimo, da bodo podeželske šole ostale na podeželju obludene z otroci. Tako da zelo veliko je na tem področju teh izzivov. Sam sem eden tistih, ki zelo zagovarjam večje povezovanje v kmetijstvu in tudi skupna kmetijska politika v obdobju 2021-2027 bo na nek način favorizirala tiste, ki se bodo povezovali. Konec koncev v Evropski uniji je že vse od leta 1996 podprt ukrep organizacije proizvajalcev, se pravi 25 let nazaj se je v Evropski uniji odločilo, da ne bodo več sofinancirali uničevanje pridelkov izvoza organiziranega, ampak da se lahko za sadjarje in zelenjadarje to velja, pridobi približno 4% od bruto realizacije evropskih sredstev, ki so namenjene ravno temu skupnemu nastopu na trgu, organiziranemu nastopu, v zadnjem času tudi okoljskim ukrepom, vendar pa logika Evropske unije je jasna in v teh tistih državah, ki so tudi najbolj uspešni na tem področju, imajo tudi veliko, veliko večino pridelka predanega ravno preko organizacij proizvajalcev.